Pozdravljeni, Teja tukaj. Jaz sem pred kratkim, se upravičujem, ker je tole malo. Evo, tole mojo pužo imam zraven. pred kakšnima dvema dnevoma, ali celo včeraj, toliko stvari se v mojem enem dnevu zgodijo, da se nekaterim ljudem celem tednu, tako da včasih ne vem, ali se je zgodilo včeraj ali predvčerajšnjem. Skratka, včeraj ali predvčerajšnjem sem bila v Novi Gorici in sem šla v eno od trgovin brez maske, ker pač ni več ničega. Ni več pandemije in pač ni potrebno mask nositi. Jaz jo pač ne nosim, tudi že prej nisem, pa tudi zdaj ne vidim potrebe, da bi jo. Skratka, ko sem stala v vrsti, da bi plačala za dve igrače za ta mala dva, me je trgovka, mlada trgovka, študentka prijazno upozorila, da naj si nadene masko in sem jim povedala, da ni več epidemija in da si je pač ne bom nosila in da maska ne spada v pravni red. No? Pred mano je pa stala ena gospa z mlajšo punčko, z hčero in takrat si je pa ona tudi dala masko dol in rekla, ja, gospa ima pa prav. No in potem smo padle v debato, ki je trajala kar ene, mogoče slabih 10 minut. Gospa je bila očitno enako dobra aktivistka kot jaz in so poskušali ti dve mladi študentski prodajalki nekako povedati oziroma prenesti informacije, za katere sva se mi dve podučile tekom kako bi rekla, korona pir obdobja. No in kaj me je v bistvu presenetilo, hkrati pa ne presenetilo, je bilo to, da je gospa povedala, da je da je igralka v smislu, da igra na inštrument in da je njena skupina večkrat povabljena na zelo elitne večere, kjer so politiki, skratka slovenske eminentne osebe. In da na teh zabavah nihče od gostov ne nosi maske, ne orkester. Edini, ki nosijo maske, so natakarji in natakarice. Tako samo malo za oris, koliko je to obdobje v zadnjem letu in pol, resnično. Zelo očitno nam je aktivistom že dolgo, da ukrepi veljajo samo za nas navadne smrtnike. Za tiste, ki pa vejo, da je to celotna ta zadeva šarada, pač tega ne upoštevajo, zato ker pač vejo, da je to šarada. Ne? Samo mi, bebci, oziroma jaz se ne bom štela za bebko, ker sem že večkrat dokazala, da hodim brez mask skoraj povsod. Tudi v bolnici sem že bila brez maske, ko sem bila hospitalizirana, sem štrajkala za to, da ne bom nosila maske in sem tudi osebju povedala, zakaj in so me potem tožili zdravnikom, češ da ne upoštevam bolnišničnih pravil in kratko malo meni je dol veselo, kaj se oni mislijo, pa kaj se upošteva, pa kaj ne.
A zakoni so nad bolnišničnim pravilom. In če nošenje maske pomeni kršenje človekovih pravic, ne bom nikomor dovolila, da krši moje pravice in svoboščine. Hvala za pozornost. Če se pa odločite nositi tisto cunico, pa veste, da sami sebi škodite. Lep pozdrav vsem, odvrzite cunice, nadihajte se zraka, kisika, pojdite v naravo, spite ogromno vode, veliko vitamina C, največ ljudje zmotno razmišljajo, da je veliko vitamina C v limoni. Največ ga je v zelju. Poletje je, čas je za hladne solate, dodajte si zelja na gore in vas ne bo trebalo skrbeti za svoje zdravje. Lep pozdrav vsem. Čau.